Na srečanju s papežem Frančiškom so danes bili člani italijanskega združenja staršev katoliških šol, ki letos praznuje 40 let svojega obstoja. Sveti oče jih je spodbudil, naj se kot starši zauzemajo za kvalitetno vzgojo, ki temelji na človeških in krščanskih vrednotah. Svojo verodostojnostjo bodo dejansko lahko spremenili stvari. Papež je izpostavil pomembnost pospeševanja vzgoje za polno človečnost, kajti govoriti o katoliški vzgoji je enako kot govoriti o človeškem in o humanizmu. Poudaril je vključujočo vzgojo, ki daje prostor vsem in svoje naslovnike ne izbira na način elitizma. To je po papeževih besedah tudi izziv postavljen pred združenje, ki želi biti v pomoč tako šoli kot družini, s tem, da prispeva k delikatni nalogi gradnje mostov med šolo in okoljem, med šolo in družino, med šolo in državnimi ustanovami. Ni bolj plemenitega izziva, kot je vzpostavljanje mostov, je zatrdil Frančišek. Costruire unione dove avanza la divisione, generare armonia quando sembra avere la meglio la logica delle sue. Graditi združenost, kjer napreduje delitev, proizvajati harmonijo, kadar se zdi, da bi bilo bolje uporabiti logiko izključevanja in odrinjenosti na obrobje. Združenje staršev katoliških šol je cerkvena organizacija in zatorej iz samega srca cerkve zajema obilnost usmiljenja.